No, AS je tudi eden od projektov, ki ga GZS zbornica v srednje slovenske regije že tretje leto izvaja skupaj s slovenskimi partnerji in seveda tudi širše gledano s partnerji v okviru Interrega iz Italije. Gre pa za to, da pravzaprav ugotavljamo, da ob vsej želji potem, da spodbujamo mala podjetja k inovativnosti, jim je treba dati v roke tudi določeno orodje. In to orodje je pravzaprav najprej priprava določene analize stanja v samem podjetju, stanje inovativnosti, kako se znotraj podjetja razvija in strateško izvaja morda kakšne tudi določene spremembe, ki bodo vplivali na večjo uspešnost na širšem trgu, ne samo na domačem. Se pravi, najprej se opravi na določena analiza, v nadaljevanju pa podjetja, ki so zainteresirana, vključujemo tudi v možnosti tako imenovane inovacijske šole. To je mednarodna šola, ki poteka na nivoju dveh držav, Slovenije in Italije, in znotraj te šole seveda dobijo prav ta podjetja, ki se vključijo brezplačno v roke ta določena orodja in seveda tudi možnost med sebojnega mreženja in sodelovanja. No, ta projekt Nov AS je sicer zaenkrat denimo v tej eksperimentalni projektni fazi, ker gre za evropski projekt trileten iz programa Interrega, ampak mi si zelo želimo, da bomo s tem orodjem znali in zmogli pomagati podjetjem, ki so ambiciozna tudi v nadaljevanju. Mi smo v tej fazi izbrali predvsem podjetja z področja štirih oziroma petih dejavnosti, gradbeništvo, govorimo o bio gradbeništvu, ker tukaj in neko gradbeništvo, kjer tukaj je seveda prihodnost. Potem govorimo tudi o lesni industriji v najširšem smislu, ampak seveda tudi po hišni industriji, o dizajnu znotraj tega, govorimo tudi o turizmu, govorimo o transportu, logistiki in govorimo tudi o kmetijskem razvoju. To so vse dejavnosti, kjer je zagotovo še veliko rezerv, tudi za podjetništvo, pa ga je treba spodbuditi, predvsem pa v tistem smislu, da razvijajo inovativne ponudbe na trgu.